Evo ga. Ja, sprve ni, ne? Ko ni? Stvar številka 138. Mario. Ne, tako je, ne? Ni ije. BRK, ja. Čulibrk! Res je. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj. Bila se ne vem, kje ne začnem. Kralj YouTube-a, Vojota, nacionalke v petek zvečer. Čak, se planet si obdelal. Vse sem po mojem. Vse si, a di nove 24 po mojem še? Ne, ne, tega pa ne. Tam še ne. Dajmo. Mario Čulibrk. Žo. Govori se, ja, da si tudi pilot. Ja, res je. Ne, Ingve, kaj te je navdahnil? Ja, moram reči, da ta stvar, da je imela nekaj zranje. A si v lestak delal. Ja, ja, točno na tem avionu, kaj si ti snemal. E, čestitam. Točno na tem delal. Tebi ni slabo. Ne. Mi je en rekel, da je ne vem, prv let pa pol je bruhal, vsakeč kaj dol prišel. Pa lani, pol je turbulence pa to na začetku, tako po mladi in stari, vsak je prišel dol, je kozlov, vsak ta drug. Ajš, no. Pilot. Jaz mislim, da moraš še probat, no. Ne, to je zame končan poglavje. V glavnem, Mario, nisem povedal, je pa tudi, poleg vsega naštetega, je tudi strokovnjak za multitule. Ne vem, če sem glih strokovnjak, no. Imam ga. Ne, ja. Dovolj. In ker sem v zadnjem cajtu tudi jaz razširil svojo kolekcijo multitulo, se mi zdel smiselno, da davaj na mizo, ja, in primerjava. Ok, si za? Sem za. 3, 4. Aha, jaz imam... Ti imaš 2, jaz imam pa debelo išgar, ne? Ok, ko nekak, no. Dejva pogledat najprej kakšne, najprej firme. Moj tale žepni je Gerber. Jaz sem fan Gerberja zaradi enega videa. En test nekje je bil, da to je tudi fajn. Se je. Pa fajn je, da je mejh. To. Tegale sem imel že prej, se pravi Letterman. Wingman. Letterman, ne vem, če veš. Ja. Je izumitelj. Ja, vem. On se je spomnil tega koncepta, ne? Tako. Na potovanju po Evropi, pazi, je pa Američan. Kako je Evropa inspirativna. Mm-hmm. To in ne vem, če si opazil, imam tudi najlon etui, ki ga lahko zapazdam, če se počutim, ta model, ki... SPL. Ja, ti imaš pa, vidim, Švicarja. Victorinox, model Spirit. V osnovi gre za podoben tip orodja. A pogledamo najprej ta osnovno funkcijo klešče. Se pravi, tale ima takole. Ta ima tako. Enak princip, prva razlika, ki jaz tukaj le vidim. Se lahko prošli tudi Ja, federček. Tale ta malo ima feder, a ne, a vidimo? Ja, feder. Vidimo. Ta ima tudi feder. Ma, ta ga pa nima. Švicar pa nima. A moram pa in narazen dati in skupaj. In moram dati energijo za nazaj. Tako, in za naprej. Jaz sem sicer tudi fan drugač švicarskih nožev, tudi v Victorinox, ampak tole, ta star ima malo lufta. Nekaj sem že rezal. Jaz moram priznati, nisem s tem še nič naredil. Ja, ta pa nima lufta, vidiš? Nima. Gor ima za cvikat kable. Ta ima tudi. Pa za prijet v bistvu, če kakšen šrauf za, mislim, vjak. Šrauf, palce, vse, vse. Dej pa proba tudi precvikat kaj. Boš trdožilni kabel? Ne, mehko žilni. Ja, ja. Mogo trdožilni kabel. Ne, ne. Prve ni, ne. Ko ni? Ok, se pravi. Ja, ja, s prve pa pol. Švicar? Zdrsno, ja. Žužno imaš tremo. Ne, mes, čakaj se da najde. Ja, tudi. Tudi ni iz prve, ja? Nis, ja. Ajde bo probat še s temle, da vidim, če bo mali... A veš, zdrsne? Ta zdrsne. Morš dol držati, ja. Jah. Prve pa pol, a? Ne, ampak ne moraš pričakovati od tega, da ta malega, ampak... Ja, ampak odreže pa, ker na konci je to važno. Ja, odreže, lej. Čak, ni še eno, ampak bo. Veš, ka bi rekel, ka so ta tenke žile not, da nima lufta, da bo boljš jezo, ampak ne. To ni najboljš, ne, ampak ni pa čist dneno. Od pult moraš, no, ampak glej. Pult, ja. Zdaj je, ne. Z malo moči, ja. Ja. Okay. Jaz bi dal plus točke za feder. Ime se zdi smiselno. Ja, feder. Ja. Okay. Sicer, če imaš grip. Dejmo na sorodno temo škarice. Dejva si malo izmena, da vidva ta fil. To mi je tukaj top. Dobre, dobra ideja. Všeč mi. Lepo je. Ja, ja, ja. To veliko pomeni, ne? Ja, ja, to meni ful pomeni. Ta zvok, stari, ta zvok, gled. To je zelo lepo. Ja. Tale, moram priznati, da sem, ko sem prvič ga odprl, sem ga sem takole odprl in sem bil, kva, nekaj ni dobro narejen, le, ko se ni odprl. Ampak je finta, moraš do konca. Mm-hmm. Pol, ko sem to poštekal, se mi zdi fajn. A, tvoje so kar večje. S tvojim bom začel. Škarje so zelo dobre, tukaj sem zelo všeč. Wow, to je najvišji zdaj. Probiš ti, ni šlo. Stari, delo. Delo. Pa, zdaj da še svojega, on sem pozabil. Ja. So manjše. Kaj pa ta? Pa tudi.
Reže, dela. Nimamo kaj. Ja. Škarice so te najboljše. Ampak funkcionalno ni neki bist, nič ni občutka, da je slabši, je pa feeling slabši. Spet ta je pa itak fora v tem, da je mejhen. A gre na pipec? Dejva, ti imaš... pamet, ki je. Ne, najdu sem ga. Ma va. Za puter, ne? Da se ti zezaš. V, A, V. Pipec. Čak, špico brez špice. Oba imaš ti? Ne, sam to imam. A, edini pipec. Aha, to je... A, to je... edini pipec. To pa mora se pa na okay. Na zobčan, pač ta je res za štrik prerezat. To je kar se mi zdi važna stvar, se pravi, si nekje ujet, kar koli se zgodi že. In tale, je, to je nora pač. Ja, ja. Probi. Ja, ja. Ravno si namazal masla, uf. O, to je še boljš. To je boljš, to je bolano dobro. Ni slab, ne. To je kar nora. Zdaj pa še ta etapa, pač še zmer je. Ja, to je pa minus ravnega rezila. Ravno rezilo, ja. Za salamo boljš, ampak je pa tudi problem kratkega rezila je to. S tem, da še ni blokiran. Ta je fiksiran, tvoj, tudi. To je zelo važno, da je fiksiran. Se strinjam. Lep detalj, to je kar noro. Dober handling, pa zvok, pa vse. Je, mal je dlje prepelan tole, kot tole, ampak ni bistven slab zaradi tega ta. Gre naprej. Ja. Tale ima super, to mi je všeč, to mi je noro všeč za pakete odpirati. Jaz sem tudi to na tem. Seš, kaj imaš skozi gor, ne z nožem, ne to, no, ta ima takole in ima glih, koliko je to ene, dobre 3 mm in se naslon na škatlo in prereže. Prereška, da vidimo noter, ne? A veš, in to je zdaj se lahko prereška. A se ti zezaš. In spodaj vse ok. Vse ok, stari. Podobno. Podobno. Sam pride skozi, veš. Ja, skozi pride, pa malo ušel je. Ta pa sploh ne ima, ma kaj tašnjega. Ha, vidiš, še ena razlika, da ti moš odpret, da priješ do urodi. Jaz sem vse dostopne od zune. Ma, vidiš. Sama... Ta je šupa čez ekran. Do čipa. A mi dokaj števa točke, nače. Mislim, da veva, kam ne. Tako. Jaz imam kle, šafen cigari. Kaj imam križenga. A gre ven? Križen? Križen, to je bolj križen. Full size, ja. Ja. Kdo bo prej svoj šrauf za šraufal? Zdaj, ja lahko prijem skozi novo mizo. Veš, da jaz prvič tole šraufam s tem. E to, ampak sede pa v nulo to notno. Ja, moj ne, to kde za zamenjat ćemo. Ja, to je wow. Sede. To je wow. Ja, sej ti? Je, ampak par ta malmo je večja razlika. Par ta velik mu ni panike, ker je ful globok. Ne vem, no. Ta malma pa tako, pa nima. Aha, imaš pa sam ta raven ga. Mislim, raven, ampak v špico, ne. Ne. To je okej. Glej, ja. Za ta velike pa ne. Okej, tvoje izunanje strani se vse... Ja, to je kar fora. Zdaj vidim, ja. Sem hotel reči, ja, sem tvoj ful debelejši kot moj, ampak ni. Ni, ja. Okej, kva je še noter? Aha, imamo te klasično odpirač, imaš ti odpirač? Imam, ja. Za piksne. To je za konzerve. Še en šrafen cigar? Tak tanek, dobro. Ja, šilo. Je šila ni. Pa ta velik šrafen cigar, glej ga. Ta debel ta. Aha, pa za odpirati. Jaz imam pa samo tega, ki je za oboje. In za piksne in za to. Ja, ja, ja. Tale je, ki se ne pospravi za odpirati, kar ni slabo. Ja. Mislim, da so pri temole, razen eno stvar imam še, ki pa ti po mojem nimaš. Imaš meter? Ne. Ha! Ta nima, ta ima. Ko imaš? A pa kdaj kaj pomeril s tem? Ne. Ja, pa na istem imaš pa še pilo. Imaš pilo? Pazi, imam to orang pilo, veš. Dvostranska, ki je tudi žakca za kovino. In zelo dobro reže. Bil žag je to. Zato so kar trde za zelo. A kaj v skrut nisem, to bi bo moj do jutar. Se si vidi. Še dvakrat pa bi šlo. Ta ima tudi pilo, vej. Imaš še kaj ti? Imam. Mislim, da sem kle zaključil. Žagico. Žut, ja. To poznam, ker imam no... Se pravi, imam Victorinox pipec, ki ima tole gor. Tako. Ej, je že, vej. A ste to videli? To je pa, to je pa malo drugače. To je noro, to je noro. Ta žaga manjka pri teh obeh. Imaš še kaj? Pa imam to zavleč, tkaj, če je kaj zaprijet, pa potegam, ta ješ kakšna žica, kabel, kakšen kač, ne kači pastir, ti si pastir električno. Kači pastir, ki ga nočeš prijet, da te li... Tako, da imaš večjo površino, da je bolj prevodno, a veš. Tole, ta del ne bi lup v kable, a če pa fazo na nulo. To ne znam, a veš. Bolj tako, no. Imam pa še en lupilc, možem, da je to, da je tista, veš. Z napačnim. Glej ga. V tom pa dlet. Odpiral škatle, ja? A, tukaj sva, tole bo, tole. Greš okol. Precvikaš vse. Da vidva. In... Ne, ne, wow. Dobar, a? Wow.
Pa ti si kar handyman, stari moj. Evo, delam. Bravo. Veš kaj, ni česa pa nimaš, kaj tale ima, pa nima kaj? Tudi ta nima. Pinceta. Klop! Ja. Bog ne, da je trn. Ja, ja. To pa res ne rešim. Jaz mislim, da je to to, no. O, ne. Zdaj pa tukaj še en dodatek. Ti imaš še neki notek. Ja, nismo še konc. In to bo, ker sva že pri šafanci grščkih, tole seveda za vino in pa še, pazi, še en šafanci grček. Še en mali šafanci grček. Mini, za očala, pa take zadeve. Ja, dela. Dela. Plus za vino in tole pa daš tukaj not. Sem tako. Ampak nisva še konc. Zdaj pa ena zelo, zelo uporabna stvar, ki me je že rešila. Radio. Ne. Modem. Ne. Blizu. Monitor. Gedorca. Se ti zafrkavaš. To ti pa moram priznati, to je pa res hudo. To je pa res. Se pravi, vidim, kaj imaš zraven. Imaš imbus, šafencigar, nek mali šafencigar, imbus, pa imaš pa torkse. Pa torkse, ja. Pa... Ti mislim, da sem dodol, ko ti dajo neki frej placev, ali pa je tako prišlo, se ne ve. A veš? Kako se pa prestal? Vzamaš dol. In obrneš. Tole je pa elegantno. Ja. Eleganten dizajn. Zelo slik, zelo fancy. Wow. A narediva povzetek. Meni se zdi tole zelo fajn za med sabo. Se strinjam. Ne. Tega le imam jaz drugače v avtu skozi. Moram reči, da če zdaj le, ko sva primerjala bogatstva, manjka žaga. Ja. Za špalco odreza. Ja. Vse ostalo mi je okej, okay, malo lepše je tole res narejeno, ne. Moram pogledati še cene, ampak jaz sumem, da je tole veliko cenej, kot tole. Ja, ta komplet, ja, ni glih poceno. To je zih najcenej. Ja. To je, ne vem, 30 evrov. To je po mojem mene, jaz bi rekel, da je ne 80. Ja, to gre krepko v 3 mestne, no. Čez to gre, ja, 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 debelo. Je s pa tem, tako res čist overall, mislim, šraufen cigarjev je res milijon, pa tehle za odpirati. Izgled mi je ta bolj, kaj veš, kaj zložen, da deluje enota. Kompakten, ja, ta ja, ja. Deluje pa kakva, x, kot... A neki štrli. Pa un feder, na, da gre, ne. Je pa tukaj, ja, ta zakrivljenost, ker je spirit more ergonomično, ne, in sede kao. To je res. Ja, pa če prav lej, klej, kaj tako narediš, ja, tudi, ja, je ja. Tudi na, je klej kao to konkavno, ja. Tudi sede, ne, ta je pa uprt. Jaz bom tako rekel, težko bi se odločil, kjer ga bi recimo, kaj je zdaj boljše od tega. Zato predlagam, dragi gledalci in gledalke, da napišite v komentarjih, kaj vi mislite. Imate vi slučajno boljšo verzijo tegale? Napišite. Mi da bova dodala upise in linke v tem opisu tega videa. Un že pa gre nota, veš, kaj je. Ta malga. Ja, za kovance. Stari, najboljši multitool je tis multitool, ki ga imaš sabo. Bam. Kje te, zdaj, kdaj je petek zvečer, ne vem, da je šlo to ven, ampak zdaj je nazaj. Ja, kmal je nazaj, smo v skečih s fanti. Ja, to je nora. Ljudje pravijo, da je zabavno. Ja. Nori so te skeči. Okay. Res je da best. Se res uživam. Glejte res to. Res je dober. Na šefu prek. Sem še. Na šefu si, to je ja. Tam Zrnec, pa Janežič, pa Katarina Čas. Tako. Kašna je Katarina Čas od bliz? Čist ne, huda. Pa, čist ja, huda. Čist huda. Ja, ja. Ne, mislim na not. Not. A na not? Kot oseba, vse, top, top, stari. Res je fajn. To predstava, audicija. Ja. E to bo zdaj se spet bolj pojačal, zdaj, k, končen, k se spet osvr. Tako da ja, karte so na spasteater.si, ne? Vabljeni v vse teatre, zdaj, ko se spet odpira. In seveda ta video šerite, lajkite. Predvsem pa spodaj napište, kva mi je pri tem všeč, pa kva ni. Kjer ga bi vi kupili? In to je to.